Prvič je to življenjsko tekočino daroval leta 1968, ko je služil vojaški rok. Ja, mačka ne je bilo, ko se reče, tisto prisotnega strahu, ne, samo, ker smo se odločili, gremo, ne, in dejansko je šla nas večja skupina. Ne. No, tisto smo pol preboleli in pol po odslužitvi vojaškega roka tudi nadaljeval z rednimi odzemi. Danes upokojeni Somrak je bil dolgoletni delavec dolenjskega farmacevta in redni krvodajalec. Poleg tega, da zdravo živi in skrbi za vitalnost, saj veliko planinari, je zaprisežen mirnopeški vinogradnik in aktiven član skupnosti. Za krvodajalstvo pa je navdušil tudi nekaj prijateljev.